Ja, zdaj AIQ ima več različnih stopenj učiteljev, a ne, in če se ne motim, na zadnjih stopnjah oziroma na 4. stopnji je pogoj, da oseba živi v urejenem partnerskem odnosu. To mi je tako zelo zanimivo, pa mogoče razložiš, zakaj odločitev za ta pogoj, zakaj je tako pomembno, da oseba živi v partnerskem odnosu oziroma da je sposobna urejenega, seveda. Ja, če ne moreš urediti svojega odnosa, ne moreš drugim pomagati urejati njihovega odnosa. Ena od stvari je tudi ta, ne, da opazil sem, da ljudje, ki se odločajo za to, da bojo učitelji AIQ metode, imajo običajno zelo močne travme v svojem otroštvu ali pa so nasledili zelo visoko neučinkovitost od svojih prednikov in zato jih pa tudi pritegne šolanje za učitelja, ker je veliko bolj zahtevno, kot recimo to, da si na programih pa se učiš AIQ za individualno uporabo, zato ker te nekaj matra, pa bi rada to izboljšala, spremenila, ali pa če se individualno učiš pri katerem koli od učiteljev. Šolanje je čist drug nivo. V glavnem se na šolanju učitelji ukvarjajo s sabo in skozi svoj primer, skozi svoj odnos v bistvu uporabljajo principe, pa logiko, pa zakonitosti, ki se učijo skozi AIQ metodo, tudi z vajam, pa recimo delom na mizi. In logično je, da potem svoj odnos s partnerjem dvigajo na višjo raven iz nekega odnosa, ki je bil prej na nekem nivoju, ga zdaj dvignejo na višji nivo in ta potrditev uspeha pri lastnih odnosih do sebe, do svojih otrok, do okolice, kako znajo zagotoviti dom, ki je kot maternica, v katerem je manjši pritisk, manjši povprečen pritisk. To ne pomeni, da je zdaj skozi mir, ampak da je dinamično, kar je logično, ampak da je povprečen tlak pa nižji, ker ga znajo tako oče kot mati znižati. Hkrati pa v bolj urejenem domu znajo bolj jasno določiti, kaj je v redu, pa kaj ni v redu, poiskati rešitve za stvari, ki niso v redu, ali pa zagotoviti, da tisto, kaj je v redu, ostane v redu še naprej, ne da ga sesujemo, ker smo v podzavesti navajeni, da nikoli ni nič v redu. In potem, ko skozi lastno izkušnjo dokaže sebi, da je sposoben svoje življenje dvigniti na boljš, kar ne pomeni, da to zdaj pomeni, da mora biti brez napak, to je nemogoče, ampak kaj je bistveno, da gre na 4. stopnjo, da se vidi iz njegovega razvoja od 1. do 4. stopnje, da dejansko je sposoben izboljšati kvaliteto funkcije sebe in svoje partnerske zveze na tak nivo, da je zdaj to bistveno boljš, ker pomeni, da dejansko je doumel logiko AIQ-ja in ker na 4. stopnji se ukvarja že zelo težkimi stanji. To več ni še tudi na nižjih stopnjah, to ni zafrkancija, ampak je zahtevno delo, ker se v bistvu ukvarja s kroničnimi težavami, ampak jasno, pri nižjih stopnjah so pričakovanja ljudi manjša. Višja, ko je stopnja, več želi in je pa tudi nezadovoljen, če mu ti ne daš dovolj, čeprav je to, kar mu daš, v bistvu najprej boli, pol je šele boljš, ko dojameš, zato morajo imeti dovolj urejeno lastno osebo in partnerski odnos, da lahko pol normalno funkcionirajo s stranko. Predvsem zato, ker je ena od stvari, ki jih najbolj poudarjam in ki jo najbolj učim, ta, da morajo ločiti med rešiteljem pa med učiteljem. Rešitelj pa učitelj sta dve zelo velike razlike in večina ljudi, ki pride do učiteljeve AIQ metode, hoče rešitelja. Da jih nekdo reši, jaz se sam ne znam rešiti, daj me ti reši, jaz ti bom pa plačal, pa smo se zmenila. Samo v bistvu je pa, če se hočeš iz kroničnih težav spraviti ven, rabiš učitelja, ki te včasih tudi lahko reši, seveda. Sam morata ločiti, ali si ti njegov vodič, ali si ti njegov nosač. In učitelj ne sme biti nosač, je vodič, ki pač pelje tistega, ki se je odločil, da bo šel ven iz kroničnih težav,
ga vodi po tej poti, sem še zmeraj mora pa ta oseba hoditi in sama se soočati s stopnicam, pa s preprekam, pa z napori, ki so nujno potrebni, če se hočeš toliko spremeniti, da greš toliko v tisto najslabš, kar si, da pa to definiraš in to začneš, ker ko ti enkrat lahko, to recimo dajemo tudi tukaj veliko poudarka na jasno komunikacijo, ker je point, bistvo je v tem, da ko nekaj poimenuješ, pomeni, da si se s tem soočil. Recimo zelo težko vidim, da imajo ljudje največ težav s tem, da poimenujejo nekaj, kar jih bremeni. Recimo to, kje ti živiš, ne? Pa kako vpliv ima to, da živiš tam, ko živiš, pa da ni slučajno, da tam živiš. To je v bistvu omogočilo, da si poimenovala nek problem. In zdaj, ker ga poimenuješ, se lahko ga priznaš, da obstaja, ga definiraš, ker ko nekaj dobi ime, to ime definira, kaj to je. In pa, ko to definicijo narediš, začneš ta problem ločevati od drugega problema. In pa greš v diferenciacijo problemov. Rečeš, to je dober, to ni dober. Ok, to, kar je dober, bom pustil, to, kar ni dober, bom zrihtal. Samo moraš najprej ločiti, da je to kozarc, to je pa miza. Ker tega ne znaš, ko majhen otrok ne bo znal ločiti tega in pa ne moreš. In zdaj, če ti bom jaz rekel, da je prestal kozarc, ti pa ne boš vedela, kaj je kozarc, pa kaj je miza, boš hotela celo mizo premakniti, s tem boš seveda premaknila tudi kozarc, sam bo pa učinkovitost ali premaknem celo mizo ali pa sam kozarc dam na to stran, kaj je lažje, kaj je bolj učinkovito. Ne? In ogromno ljudi, ko nekaj časa se to učijo, pa ko bolj razumejo, kaj sploh počnejo, vidijo, da so v življenju cel cajt premikali mizo, labi pa premaknili sem kozarc in pa reče, fuck, resno. Ne? In zdaj tukaj skozi to poimenovanje, ko znaš pri sebi bolj točno pa jasno poimenovati, kje si dober, kje nisi, to se pa najbolj vidi v partnerski zvezi, lahko greš naprej v šolanje više stopne, glih zaradi tega je ta pogoj noter. Kar pa še enkrat ne pomeni, da imaš popolno, perfektno zvezo, ker je vse super in nič ni narobe, ker taka zveza v bistvu sploh ni mogoča.